na odnos, interakcijo, strategijo, cilje in pozitiven rezultat. Ustrajen v smislu, da noben cilj ni nedosegljiv, radoveden in sposoben poslušati sogovornika. Z doslednostjo in predanostjo vzpostaviti nek visok nivo samomotivacije s kratkoročnimi in dolgoročnimi cilji, ki so nujno potrebni, in pa koliko hitro se le da vzpostaviti tudi neko ravnovesje med poslovnim in privatnim. Seveda je zato potreben čas in neko obdobje sodelovanja, ampak idealen sodelavec, ki je odprt, zaupanja vreden, sposobnostjo kvalitetne komunikacije oziroma konstruktivnega feedbacka, ne glede na to, ali gre za pohvalo ali pa na nek način grajo. Izziva, ciljev in pa ogromnega potenciala. Na že postavljeni osnovi iz preteklosti je bilo potrebno postaviti sistem, predvsem razširiti mrežo partnerjev in dvigniti blagovno znamko tja, kamor spada. Torej, določene spremembe je možno predvideti, to je konec koncev tudi bistvena naloga vodje, da prej detektira spremembe, ki prihajajo, in jaz temu pravim vizija, strategija. Na spremembe, na katere pa nimaš nekega vpliva ali pa je vpliv zanemrljiv, kot je bila na primer pandemija, pa je vloga vodje, da s komunikacijo, sodelovanjem oziroma timskim delom sodelavci iz tega potegne, kar je možno, poišče potencialne priložnosti in prilagodi poslovanje podjetja tem spremembam v največji možni meri. Trenutno je to ekstremno povpraševanje. Posledično pretrgane dobavne verige oziroma daljši dobavni rok potrebnih komponent in pa geopolitična kriza, kot je še ni bilo, ki močno pretresa energetski trg. Spopadamo se pa s timskim delom, tako na centralnem nivoju, pa vse do internega tržnega nivoja, torej skupinsko delo, reorganizacija in na koncu kvalitetna komunikacija oziroma kvalitetna informacija do našega kupca oziroma partnerja. Naše podjetje, ki je del korporacije Valjan skupine, vidim kot podjetje, ki ne da samo sledi trendom, pač pa jih mora tudi narekovati. Skrb za okolje je naša prioritetna korporativna vrednota. Prav tako Evropska unija postavlja visoka regulativna merila, ki jih želimo ne samo doseči, ampak tudi preseči. Moja vloga in poslanstvo vseh sodelavcev pa je seveda poleg rezultatov tudi osveščanje okolice v najbolj primernih načinih ogrevanja, hlajenja in prezračevanja, kar pomeni, da imamo na nek način tudi svetovalno vlogo pri prihrankih, ekoloških in sistemskih rešitvah, kot na primer, katera ogrevalna naprava ima najnižji ogljični odtis. Skratka, v teh časih je več kot prepotrebna skrb za okolje. In na koncu koncev želimo uporabniku ponuditi storitev in ne samo visoko učinkovitega izdelka. Zaradi možnosti dela v razgibanem in pa multinacionalnem okolju oziroma korporaciji smo vodilno podjetje na področju ogrevanja, ki narekuje trende, smo podjetje z jasno vizijo, vrednotami in strategijo. Eden od naših korporativnih sloganov
je tudi, da skrbimo za boljšo klimo v vsakem domu širom po svetu. Torej podjetje, ki bo v prihodnje imelo še večjo odgovornost in pa še večjo vlogo pri skrbi za okolje, kar se že samo po sebi sliši izredno zanimivo in atraktivno.